Pri češnjah smo že pokazali, kakšni so cvetni brsti. Malo so drugačni kot pri jablanah hruškah. Se pravi, so tako imenovane rozete, so majske kitice in pa močnejši enoletni poganki. Tukaj le, recimo, ki imajo samo na začetku cvetne brste, naprej so pa vegetativni. To moramo vedno upoštevati. To je les pri koščičarjih. V vrhu češnja ravno tako skrbimo, da je krošnja nekje piramidaste oblike. Tukaj z lansko leto v vrhu nismo, smo samo prikrajšali. Pred dvemi leti potem je močno pognalo, lani nažalost tukaj ni bilo obrezano. Zdaj moramo urediti. Odločimo se, da bo ta vrh. Potem ga dejansko prikrajšamo, tako da imamo en poganjek, ki ni premočen, ga niti ni potrebno krajšati. Te dve sta pa premočni, odstranimo. Potem pa samo še odvedemo na zunanji položen poganjek. Takole, takole, tukajle, mogoče še tegale odstranim. Tukajle spodrežem na tegale, ki je šibek. In to je vse, kar pri češnji lahko naredim v tem času. Malo prikrajšamo, sem pa tja kakšno vejo, odvedemo na šibek poganjek in odpiramo krošnjo. Pri starejših drevesih ravno tako skrbimo za to, da je krošnja dovolj zračna. No, sedaj obrežemo še spodnji del krošnje, se pravi, kot smo rekli, odvedemo takole navzven, da sproščamo svetlobo, tak šibek poganjek, ki ima samo rozete, prikrajšamo takole, tukaj bomo imeli nekaj rodnosti. Ravno tako tukajle, takole spodrežem malo, odvedem zopet navzven, takole počistim, takole, tole, tale je šibka, tole spodbudim malo. Ta veja je pa že prišla prenizko, preslaba je, enostavno izrežemo ven. Tukaj imamo te nosilne, ki bodo tale suh. Pri koščičarjih se zelo hitro zgodi, da poganjek je v notranjosti krošnje, ki je zasenčen, da se posuši, take vse suhe poganjke izrežem ven, če so. Zdaj še tukajle, takole, takole, odvedem navzven, odvedem navzven. Takole. In smo pravzaprav pri tem drevesu še tale suha in to drevo je lepo oblikovano, tako kot je treba za naprej. Takole, pa še tukaj na cvetne in smo zaključili. Vedno, ko drevo obrežemo, stopimo dol, ga še enkrat pogledamo, pa včasih še vidimo, da je treba še kakšno vejo odstraniti, jo pozneje odrežemo. Potem zaključimo. Ko smo končali obrezovanje, potem drevesa spodaj še dognojimo spomladi z mineralnim gnojilom MPK, ki ima malo dušika. Lahko pa damo tudi katero od organskih gnojil, ki so ponavadi v obliki peletov, katero koli, da damo drevesu hrano. Pri češnjah je pomembna tudi ta stvar, ker češnje, ko odženejo, spomladi poženejo cvetke. In predno se dovolj listov razvije, se plodovi že razvija. Tako da češnja je drevo, ki črpa hrano od prejšnjega leta do začetka debelitve plodov oziroma skoraj do začetka zorenja. Zato mora biti čez leto dobro poskrbljeno, da so listi zdravi, da ostajajo na drevesu, zato, da bo potem dovolj, drevo dovolj hrane uskladiščilo v deblo, v debele veje in v korenino, ker bo ta hrana praktično do začetka zorenja se porabljala za te nove plodove in šele takrat bomo imeli dovolj listne mase, da bo lahko se začel proces obnavljanja oziroma formiranja hrane za to leto. To je pri češnjah zelo pomembna stvar. Ostale sadne vrste imajo že v začetku brstenja dovolj listja, tako da se dosti hitro začne ustvarjati v bistvu nova hrana.